V tokratnem večnem derbiju prekinitev serije brez zmage, minimalna, a sladka zmaga 1-0 in nov korak na poti k končnemu cilju. Radovan Karanović je za večni derbi pustil enako enajsterico kot na zadnje, ki je bila uspešna v Domžalah. Že v prvi minuti tekme pa prva priložnost iz obrata je poizkusil Ivanović. Naslednji strel je iz roba kazenskega prostora sprožil Repas v 14. minuti. V sredini prvega polčasa precej izenačena tekma, potem pa so gostje zapretili z razdalje najprej Zilkić. Le 2 minuti kasneje je poizkusil še Prtajin. Najlepšo priložnost so gostje imeli v 37. minuti, po podaji z leve strani je zgrešil Kvesić. Ob koncu prvega polčasa pa najlepša priložnost za Maribor za vodilni zadetek. Po hitrem protinapadu in izbijanju gostujočega vratarja je Repas streljal, Boači pa izbil pred golovo črto. Precej podobna igra tudi v drugem polčasu. Najprej so zapretili gostje, toda po hitrem protinapadu je strelj Zilkića blokiral Milec. Na sredini drugega polčasa je iz velike razdalje dobro sprožil Elšnik, toda vratnica je preprečila vodstvo gostom. Številne menjave v drugem polčasu in potem zaključek tekme po okusu 8000 glave množice na stadionu. Najprej slalom rezervista Alvirja, toda brez uspešnega zaključka. Le 4 minute kasneje pa edini in zmagoviti zadetek, kdo drug kot Ognjen Modrinski. Akcijo sta začela Ivanović in pa Seluki, nato pa je Modrinski žogo nastavil, sprožil in le ubranljivo zadel svoj 15. gol v sezoni. Do konca tekme brez priložnosti in brez nevarnosti za izenačenje, tako je ostalo pri minimalnih 1-0 in tako se je končala res dolga serija brez zmage v večnih derbih v Ljudskem vrtu, obenem pa potrditev prvega mesta na lestvici. Mogoče v katerih derbih že prej bi si zaslužili zmago, so bili boljši nasprotnik, ampak vseeno, mislim, da je danes ta zmaga res prišla v pravem trenutku. Prvenstvo se lomi, do konca je še samo par tekem. Res, se pravim, energija je bila prava. Vedeli smo, da nismo mi tisti, ki nujno potrebujejo točke, to so vseeno bili na koncu oni. Mislim, da smo jih taktično malo počakali. Vedeli smo, da bomo sigurno dobili kakšno priložnost. Ko pa imaš v ekipi Modrinskega in v taki formi kot je, pa je pol itak vse lažje. Tako da res čestitke tudi njemu in jaz upam, da bo ostal zdrav do konca sezone, da pride do 20, vsaj do 20. Glede na to, kar sem videl, ko sem prišel noter, se mi zdi, da so končno oddahnili. Ampak moramo biti normalno pametni, imamo še 6 tekem, marsikaj je še v igri. Lahko rečem, da smo lahko srečni, veseli, da smo zrušili eno tradicijo, ampak po drugi strani še vedno se borimo za prvo pozicijo, tako da moramo nadaljevati po iste poti. Do konca zdaj ostane še 6 tekem, prva naslednja. V petek zvečer ponovno Ljudski vrt, dvoboj Maribor-Radomlje.